Polna 3,5 desetletja slovenska energetika snuje energetsko izrabo reke Mure. Pred desetletjem so mariborske Dravske elektrarne dobile državno koncesijo za izgradnjo 8 hidrocentral na reki Muri. Zadnjih 7 let pa so posvetili pripravam državnega prostorskega načrta za hidrocentralo Hrastje-Mota. Stroške postopkov pa so že presegli vrednost 10 milijonov evrov. Predsednik vlade Marjan Šarec je pred 14 dnevi pri Zlatoličju dejal, da kar tako ne bodo ustavili projekta na reki Muri, vendar je s četrtkovim sklepom vlade požrl svojo besedo. Državni prostorski načrt je ustavljen, se boste torej v Dravskih elektrarnah sprijaznili z vladno odločitvijo, ki je skregana stroko, ali imate kak rezervni načrt? Ja, vlada je zastavila državni prostorski načrt, kar je na nek način njena pač legitimna pravica, saj smo ze strani vlade tudi dobili uredbo, s katerim smo pričeli ta državni prostorski načrt, sedaj je pač zaustavljen. Tako da, seveda, mi smo verjeli, da lahko objekt ali pa na nek način ekološka sanacija z pridihom energetske izrabe potencijala reke Mure prinese temu okolju več koristi kot kakršnekoli druge škode in to smo še sedaj še trdneje prepričani, vse na osnovi vseh obsežnih študij, ki smo jih pripravili, na osnovi vseh še dodatnih predlogov, kako izboljšati stanje na reki Muri in tudi v krogu reke Mure, saj smo upoštevali tako tudi nadaljne podnebne spremembe, ki bodo zelo negativno vplivale na to območje, in smo šli v tole, da bi se dejansko ohranila ali pa še lahko dodatno napajala podtalnica, tudi da bi dodatno namakali lahko polja. Sedaj se nažalost polje namakajo z podtalnico, kar mislim, da ni v redu. V načrtu, v projektih je bilo obsežno razvoj sistema namakanja predviden in to so načrti, pa, ki bi dejansko prinesli tako narave, okolju, družbe, same dodatne koristi. Torej, res smatramo, da pač, da družba kot to tega ni na tak način prepoznala, upamo, da bo pač enkrat prihodnost pripeljala do tega. Evropa je, po domače rečeno, raztrgala energetski koncept Slovenije, po drugi strani seveda je pod velikim vprašanjem, ali bomo dosegli standarde normative Evropske unije, kar se tiče obnovljivih virov energije do leta 2030, kaj še do 2050. Ne samo Mura, tudi drugi obnovljivi viri energije so vedno nekomu na potu mu gredo v nos. Ja, zdaj še tega zaenkrat ne jemljamo tako tragično, tale prvi osnutek podnebno-energetskega načrta, ker pač se je pripravil v naglici. Sedaj naslednji koraki, na katere se dela, vidimo, da so dosti kvalitetnejši in mislim, da bo naslednji dokument dosti boljši. Bolj je problem tole, da se Slovenija kot družba bo morala odločiti, ker mislim, da energetika ni stvar več energetiko, kot takih energetika bo postala stvar okolja. Imamo na eni strani podnebne spremembe, na drugi strani imamo čudovito naravo, okolje naše kot tako in tukaj bomo morali v dogovoru najti neke kompromise. In izkoriščanje obnovljivih virov bo postalo za vsako družbo več kot zelo pomembno. Ampak pri tem moramo, pri tem izkoriščanju pa res biti za roko v roke in vsi moramo stopiti ali korak naprej, ali korak nazaj, glavnem, da se dogovorimo, na kak način to uredite. Ker sedaj na nek način uživamo boniteto, ki so jo naši dedje ali pa očetje nam pripravili in ta energetska sedaj zelo ugodna situacija ne bo trajala veko maj. Dejansko lahko električno energijo primerjamo že kar z krvjo pri človeku, ker bodočnost, že ta sedanjost, kaj šele bodočnost, kaže, da niti sekunde ne bomo morali pogrešati, ker potem je že skoraj vprašljiv obstoj človeka kot takšnega.
In zopet družba, ki ne bo imela te osnovne dobrine pri sebi, ali vse v nekem delu, roko nad njo, je vprašljiva njena bodočnost. Povejte mi vseeno, Dravske elektrarne, Slovenski holding Slovenske elektrarne in tako dalje, vse to je v lasti države. Ta država je z vladnim sklepom v četrtek pravzaprav ustavila en projekt poslovnega oziroma gospodarskega subjekta, ki je v njeni lasti, zakaj? Ker je pač padla na čustvenih argumentih, ne pa na stroki. Dravske elektrarne se pač ta trenutek nek način umikamo z reke Mure, saj, kot sem že na začetku povedal, nam je bila podeljena uredba v DPN-ju, sedaj nam je odzeta. Dravske elektrarne zelo vzorno skrbimo za svoje objekte, ki zagotavljajo več kot četrtino slovenske energije. Imamo tudi množico drugih projektov, na katere se bomo sedaj bolj fokusirali, ampak mislim, da zopet to ni samo problem vlade, zopet je to bolj problem stanje duha v slovenski družbi, ker ne znamo si predočiti tistih naših glavnih strateških ciljev, ki nas čakajo v prihodnosti, in to ne more biti včasih samo problem kupčkanja iz leta v leto, ker te zadeve mora biti dolgoročne, sedaj bi morali vedeti, že kar bo zgrajeno leto čez 20 let, 30, 40, tu bi si že morali biti na jasnem. Ampak dejansko tale naš čovniček, stalno mu spreminjamo smer in je dejansko zelo težko načrtovati. In še enkrat rečem, energetika ne bo več stvar energetikov, ampak bo stvar družba in okolja. In ta dva si bo ta morala odgovoriti na to, ali hočete biti na nek način neodvisna, ali še hočeta preživeti na nek način, in to bo nas fokus naslednjih let, da se vsi Slovenci, pa slovenski državljani osvestimo, kaj to dejansko za nas pomeni. Ker energija, voda, hrana, to so ene trije postulati obstoja neka družbe, posebej sedaj res ni več tak samo v času teh podnebnih sprememb, ki se nam ne bodo zgodile, so že tukaj. Na koncu me zanima, okoli 10 milijonov evrov ste imeli zdaj v narekovaju stroškov, kar se tiče priprave DPN-ja. Boste nekje potrkali na vrata, da vam ta strošek vrne ali kako? Dejansko sedaj pač poročujemo vse pravne možnosti, seveda za povrnitev teh stroškov. Naše mnenje je, da smo upravičeni do tega, ampak bo pač pokazala tudi prihodnost, kako in kaj. Mogoče bi na tem še neko drugo stvar omenil. Skoraj bi moral čestitati sosednji Avstriji in njihovim organizacijam, kako so za svojo strategijo zelo uspešno onemogočili razvoj obnovljivih virov v Sloveniji, s tem, da vemo, da ta trenutek čez nekaj mesecev ali leto dni bodo spet novo hidroelektrarno na reki Muri na avstrijski strani spustili obratovanje, še imajo načrtovane nove. Slovenci pač žal ostajamo tisto, kar smo mogoče bili pred sto leti, nekaj, ne bom se da imenoval te besede. Zelo drago bomo kupovali električno energijo pri sosedih, ne samo električno energijo, ravno za te pravice do obnovljivih virov, ki se sedaj gradijo še na Muri na avstrijski strani, tudi za to bomo plačevali, tako da bomo njihove elektrarne na Muri v bistvu počasi mi gradili. Bomo torej že z letom 2020 pričeli plačevati okoljske penale, ker z obnovljivimi viri energije ne dosegamo evropskih zavez. Avstrijski energetski lobi pa si lahko le mane roke, kajti čez nekaj let bomo prisiljeni kupovati elektriko pri njih in to po zasoljeni ceni.